besedo ste, opišite se v petih besedah. V petih besedah. Delovna, poštena, iskrena, prijazna, najraje sem pa vesela. Kaj je najlepše in kaj je najtežje pri ustvarjanju za otroke? Najtežje je začeti, da prideš do teh globin, kjer si res skupaj z besedilom, kjer si v bistvu suveren, kjer si doma v tem besedilu, kjer imaš v bistvu tudi to svobodo ustvarjalno, da lahko poveš to, kar skupaj z besedilom misliš, to je v bistvu do tega pridati je težko. Potem je pa lepo, ko to svobodo imaš, da lahko ustvarjaš, lepo je, ko si zadovoljen na koncu z izdelkom, še najlepše pa je, če so bralci zadovoljni. Če so bralci zadovoljni, potem si pa res zadovoljen tudi sam. Če bi mlajšemu sebi dali nasvet, kakšen bi bil? Dala bi nasvet, da ne veliko bere, da ne veliko razmišlja. Priporočam delovno disciplino, predvsem pa priporočam, da misli svojo glavo. Da zaupa vase, pa da je pošten. Katera je bila v otroštvu vaša najljubša knjiga? Jaz sem imela to srečo, da sem imela v otroštvu veliko knjig, ker sta mi starša, pa že stari starši, so mi omogočili ta stik s knjigami, sem imela tudi veliko slikanic. Moja najljubša knjiga je bila pa Pika Nogavička. Najljubša mi je bila pa zato, ker je bila glavna junakinja seveda deklica, ki je imela veliko moč, ampak ni imela samo fizično moč. Ona je imela moralno moč, ona se je sama odločila, ona je bila svobodna, ona si je vse upala, hkrati je bila pa tudi dobra in bila dobrosrčna in imela tudi dobre prijatelje. In mi je bila zmeraj en tak vzor, tako da to je bila meni najljubša knjiga v otroštvu. Kaj je najboljši nasvet, ki ste ga dobili od otroka? Največje spoznanje, ki sem ga dobila od otrok, je, da je dobro biti iskren. Da je to dobro zato, ker potem tudi lahko mirno živiš in si lahko svoboden človek, notranje svoboden človek. Katero je najbolj zoprno opravilo in kako se ga lotite? Zoprna opravila so mi vsa, ki so povezane z birokratskim delom. Pač tega imam v zadnjem času več, premagujem pa ta odpor pač tako, da se dela loti. Ker vem, da mora biti delo narejeno, si pač delo organiziram tako, da ga pač v nekem času opravim. In potem je tudi ta upor s časoma manjši. Predstavite svojo najljubšo Morfejevo knjigo. Težko bi rekla, katero delo mi je najljubše, imam pa v vsakem delu zelo specifične spomine. Konkretno ob te zadnji, palačink kožer, sem pojedla zelo veliko palačink, zato ker vsakeč, ko sem tole ilustrirala, sem si prav zaželela palačinke in sem doma pekla palačinke. Ilustratorji v bistvu težko govorimo skozi besede, res veliko govorimo skozi slike. In slika, ki ima zelo takoj v spominu, je iz slikanice, kako je rasla laž, kjer kitara na fantkovem hrbtu dobi tako veliko sivo maso. Ker sem v bistvu prišla do tega spoznanja, da bom to njegovo težo tako naslikala, sem pa v bistvu zelo zadovoljna in se mi zdi, da še vedno to zelo močno učinkuje. Je sicer tako žalostno občutek, ampak imam občutek, da mi je uspeli izraziti ta notranji občutek.